Jaz sem danes prišel sem pred komisijo državnega zbora samo z enim ciljem in jaz verjamem, da bo tudi dosegel, to je, da govorim samo resnično in samo resnično verjamem, da bomo skupaj do nje prišli. Kako komentira dejstvo, da gospod Podbrega ni pričal pred komisijo, ker niso spustili v veri, ki se tiče ciljev? Torej, jaz upam, verjamem, da bo na koncu gospod Podbrega govoril pred komisijo, to je v našem skupnem interesu, gre za to, da pridemo skupaj do resnice. Seveda pa verjamem, da je treba gospodu Podbregarju zagotoviti ustrezno pravno varnost in zaščito in je treba to spoštovati. Gospod Rob, boste dali samo izjavo ali lahko sprašujemo? Ne povem, da ocenjujem, da je bil razgovor dober, da smo si marsikaj zanimivega povedali in jaz verjamem, da je bil korak v smeri resnice, da je sedaj marsikomu bolj jasno, kaj se je dogajalo in verjamem, da bo sedaj komisiji lažje pri iskanju ustreznih dokazov za vse to, kar sem danes povedal. Mislite, da boste dokazi? Dokazi, po moje oceni, ne, so seveda obstajali in nedvomno bi morali obstajati. Ja, pa. Dobro večer. Torej, seja komisije za nadzor parlamentarnih obveščevalnih služb je pač se pogovorila predvsem z bivšim predsednikom vlade magistrom Antonom Ropom. Postavljeno je bilo tudi več vprašanj in v zvezi s tem smo se tudi odločili, da bomo določene podatke in informacije jasno preverili tudi na sami sobi. Žal danes se nismo mogli pogovoriti z gospodom dr. Podbregarjem. Dejstvo je, da je prišel gospod Podbregar z svojim pravnim zastopnikom, ker pravni zastopnik v tem pogledu ni imel licence za varovanje teh podatkov, ki smo se odločili, da ga tokrat ne moramo povabiti na sejo. V najkrajšem času bomo ugotovili, kdaj in kako, pod kakšnim pogoji je tudi pravni zastopnik torej lahko na seji in upam, da bomo čim prej opravili tudi pogovor z gospodom Podbregarjem. Sicer pa, kot sem že rekel, se bomo v prihodnjih dneh napotili na Sovo in bomo določene podatke poiskali tudi tam. Hvala lepa. Pa je gospod Rob dejal, kje lahko pogledate te podatke? Obstajajo na Sovi, pravijo? Torej, če kje obstajajo, potem seveda obstajajo na Sovi. On ni dobenih dokumentov danes prinesel na sejo. Torej, bilo bi zelo navadno, če bi jih nosil, kajti s tem bi seveda kršil zakon, ki ne dovoljuje, da so take informacije izven uradnih inštitucij. Hvala lepa. Vladi, predali se zapisnik oziroma magnetogram se z dne 9.5. Nikakor ne, ta zahteva je neupravičena in seveda vlada nima pravice tega zahtevati in tudi pričanje pred preiskovalne komisije je seveda tajno in zaščiteno, tako da z tega vidika ne vidimo razloga, da bi takšen zapisnik predajal. Ali ste o tem, da bi povabili na Podbregarja? Podbregarja bi lahko vas rad zaznal. Zakaj danes? Mogoče, zakaj je danes Podbregar? Kako ocenjujete dejstvo, da Podbregar ni bil zaslišan oziroma zakaj niste zaslišali Podbregarja? Ja, jaz zelo obžalujem, da gospod Podbregar se ni udeležil razgovora z komisijo, kljub na prejšnji obljubi, da se bo to izvršilo in da bo prišel na komisijo na razgovor in kljub dosedanji praksi, ko se je v takih slučajih ti razgovori so se vršili. On je pretrgal dosedanjo prakso in za mene nerazumljivo in mislim, da gre za izmikanje pred komisijo za nadzor. Ampak menda, da pred komisijo za nadzor proračuna ni bil problem pričanje gospoda Simiča z odvetnikom. Gospoda Periča. Oziroma Periča. Ja, verjetno niso imeli dokumenti, ki so tajni in strogo zaupni. Gospod Jerovšek, poslanec pravi, da ste danes vsi skupaj bliže resnici. V vaši stranki ste rekli takoj, da skratka, je to nemogoče, ko govori torej, kaj pravite po tem, kar ste slišali danes? Glejte, gospod Rob danes ni bil prepričljiv, ni ponudil nič novega od tistega, kar ste slišali na trenjih. In jaz moram reči, da sem ga vprašal, zakaj na seji komisije za nadzor
ki je bila 7. oktobra po volitvah na temo incidenti v Piranskem zalivu, ni nihče od prominentnih ljudi, od ministrov do direktorjev, poročal o kakršnem koli navigu. Zakaj so opustili dolžnost? Če bi bila informacija, o kateri govorijo, točna. Verjamete, da obstajajo dokazi tudi to boje, ko smo slišali zadnje dneve, tako rekoč špekulacija, da so bili uničeni, oziroma celo pač, da se ve, da se kopije nekje hranijo, kar je zvenelo tako, da so pač, ne vem, v kakšnem končku spet. Nobenega dodatnega informacije v tej zvezi nismo dobili. Jaz sem vprašal, ali po vsem tem ne gre za to, da je bil pripravljen konstrukt, na podlagi katerega bi se lahko zakonito opozicija takratna priklopila in prisluškovala. Kakšen je bil odgovor gospoda Ropa danes glede tega vprašanja, ki ste ga postavili glede leta 2004, 7. oktobra, tiste seje, o kateri ste ravno kar govorili? No, jaz ne morem teh odgovorov tu navajati, jaz lahko samo to, da je takrat seja bila in da takrat pač ni bilo nobenega namiga, da se kar nikoli ne se dogajalo. Ker se govorijo o prisluškovanju, mogoče nekaj aktualnega iz naših sej, kako to, da ste se poslanci danes ukvarjali s tem, katere podatke in kaj počne ne bi bili? Kakšne podatke in katere dokumente imajo novinarji? Zakaj je pregovor o tem na seji? O novinarjih se nismo danes ukrepili. Ne, mislim, da ne. Pač pa, pa jaz vsem počutim, da so nekateri podatki, ki so danes objavljeni, zelo svežega izvora. Gospod Jerovšek, ali lahko poveste hrvaškim gledalcem in poslušalcem, kako naj si oni razlagajo to današnje pričanje in nepričanje in tako naprej? Cela zadeva nas zanima, kako bi mednarodno to zdaj lahko gledali? Glede, danes je samo delček zaslišan, ozirno zaslišan razgovor in na podlagi tega ni možno dovedih takšnih odgovorov dajati. Hvala lepa.